Razkrinkavanje preverja verodostojnost javnih trditev in vzgaja nove generacije novinarjev. V bistvu ni važno, kaj veš. Važno je, kaj lahko dokažeš in kaj lahko potrdiš z dejstvi. Mene je razkrinkavanje dalo mentorstvo, s tem pa tudi ogromno enega znanja, ki mi pomaga pri preiskovalnem novinarstvu. Na razkrinkavanjih sem se naučil nekaterih obrtniških spretnosti, kar se tiče iskanja po primarnih verjih podatkov, predvsem pa, da je treba vsako informacijo trikrat preveriti, preden se objavi.